Dober dan vsem. Poglejmo zdaj eno obnovo glede integriranja racionalnih funkcij, torej kvocienta dveh polinomov. Bomo videli primer, kjer imenovalec je druge stopnje, ampak se lahko postopa podobno tudi, če je višje stopnje. Ampak še prej, na splošno, poglejmo, kaj se naredi sploh, če imamo tukaj kvocient dveh polinomov, f od x in g od x, in če stopnja od števca je večja od stopnje imenovalca, napravimo deljenje polinomov. Dobimo kvocient in ostanek. In torej tukaj namesto f od x napišemo to, delitelj krat kvocient plus ostanek, in to ločimo na dva ulomka in v bistvu kaj dobimo? Dobimo, da to f od x ujemamo g od x je kvocient, ki bo en polinom. Kvocient plus ostanek ulomljeno prvotni imenovalec. In integral polinoma je zelo lahko zračunati. Torej, integral tukaj od tiste f od x ujemamo g od x je vsota teh dveh integralov, pa integral od polinoma je zelo lahko, torej nam ostane tisto, kar je težko izračunati, integral od te racionalne funkcije, kjer stopnja števca je manjša od stopnje imenovalca. Torej, gledamo primere, kjer stopnja števca je manjša od stopnje imenovalca. Itak tisto drugo zračunamo. In sedaj gledamo torej primere, kjer imenovalec je druge stopnje. In imamo tri slučaje, ker ta polinom druge stopnje ima delta, torej diskriminanto, ki je pozitivna, nič ali negativna. Začnemo, ko je pozitivna. Če diskriminanta je pozitivna, polinom druge stopnje, če rabimo formulo, dobimo dve rešitvi, dve različni rešitvi. 2 in 3, na primer, kot tu v tem primeru, ne? In sedaj, naš polinom lahko razstavimo kot x minus 2 krat x minus 3. Eventualno imamo od spredi koeficient od x na drugo. Tukaj je ena. Prav, in sedaj tukaj, ja, in torej zdaj prije tista glavna ideja. Ker imenovalec je x minus 2 krat x minus 3, vsa ta racionalna funkcija je enaka nekaj, ki kličemo a ulomljeno x minus 2, plus nekaj drugega, kar kličemo b ulomljeno x minus 3. In sedaj to seštevamo algebrsko, ne, spravili, torej a krat x minus 3 plus b krat x minus 2. Tukaj sedaj gremo poenostaviti in dobimo to. In to moramo primerjati s tem začetnim, a plus b, x, mora biti 4x, torej a plus b mora biti 4. In minus 3a minus 2b mora biti minus 7. In sedaj, to je en linearni sistem enačb, ki je zelo, sistem dveh enačb z dvema neznankama, ki je zelo enostaven, dobimo rešitve, a je minus 1, b je 5. Torej, tisti polinom, ki imamo, tista racionalna funkcija, ki imamo v integralu, je minus 1 ulomljeno x minus 2 plus 5 ulomljeno x minus 3. In torej napišemo kot vsoto dveh integralov. In tukaj te minus 1 in tukaj 5 lahko peljemo pred integral. In sedaj imamo tukaj integral 1 ulomljeno x minus 2, integral od 1 ulomljeno x minus 3. Sedaj bi hoteli rabiti to formulo, ki smo že videli. Torej integral v imenovalcu imamo eno funkcijo, v števcu njen odvod. Ampak tukaj vidimo, če imamo že ta odvod tukaj. Odvod od x minus 2 in odvod od x minus 3 v obeh primerih je 1. Ga imamo že. Torej lahko rabimo to formulo. In torej ta integral postane naravni logaritem absolutne vrednosti x minus 2 in ta drugi naravni logaritem absolutne vrednosti od x minus 3. Potem s tistimi koeficijenti od spreda. In smo to izračunali. Ko diskriminanta je enaka nič, je podobno, ampak ni isto. Torej, če diskriminanta je enaka nič, pomeni, da ko mi skušamo reševati s formulo z enačbe druge stopnje ta polinom, ki ga imamo v imenovalcu, bodo biti dve enaki rešitvi. Ali pa na drugi način lahko rečemo, da ta polinom lahko napišemo kot kvadrat binoma. Eventualno imamo lahko tukaj en faktor spredje, ampak je en kvadrat binoma. Sedaj, ker je kvadrat binoma, kaj bomo naredili? Torej, ta racionalna funkcija tukaj bomo napisali kot a ulomljeno x minus 2 plus b ulomljeno x minus 2 na drugo. Sedaj tukaj seštevamo, kot prej, algebrske ulomke in dobimo to, ne, ax mora biti 2x, to je a je enako 2. Minus 2a plus b mora biti minus 7. Ja, in torej tudi spet rešimo zelo enostavno ta linearni sistem enač, dobimo a je 2, b je minus 3. A je 2, b je minus 3. In torej jih imamo tukaj, napišemo to kot vsoto dveh integralov, ta 2 in ta minus 3 lahko peljemo pred integral
Sedaj, ta prvi integral je popolnoma ista oblika kot v zgornjem primeru. In torej ga rešimo kot pravi naravni logaritem, absolutna vrednost od x minus 2. Ta drugi, tukaj imamo ena, če peljemo zunaj ta faktor, ulomljeno x minus 2 na drugo. Ena ulomljeno x minus 2 na drugo napišemo kot x minus 2 na minus drugo. In hočemo rabiti to formulo za integral nekako od potence, torej formula integral od vodu funkcije krat funkcija na alfa, ki bo funkcija na alfa plus ena ulomljena alfa plus ena. Torej, edino moramo vedeti, če nam manjka ta odvod od f. Naš f je x minus 2, odvod x minus 2 je ena, torej ga imamo že. Torej, lahko rabimo to formulo. Ta x minus 2 na alfa plus ena, x minus 2 na minus 2 plus ena, torej x minus 2 na minus prvo, ulomljeno minus ena. Tukaj bo, gremo poenostaviti, ta x minus 2 na minus prvo napišemo kot ena ulomljeno x minus 2. In tukaj sem poenostavil, smo dobili. Najtežji primer je, ko diskriminanta je negativna. Sedaj, če diskriminanta je bo, tukaj sem preveril, da diskriminanta je negativna. Torej, s čim bi začeli, s katero idejo? S tem, da bi hoteli rabiti to formulo, da hočemo, da v števcu se pojavi odvod od imenovalca. In zračunamo torej odvod imenovalca. Odvod imenovalca je 2x minus 4. Torej, mi hočemo tukaj piše 6x, hočemo, da se pojavi 2x, ampak ne bomo napravili minus 4x. Bomo prav tukaj napisali 2x in pomnožili z enim faktorjem, tako da tukaj pride 6x, eventualno ta faktor je en ulomek. In potem tukaj jasno imamo eno drugo število, tisto, kar je. Ni nujno, da je ta minus 4, ampak tukaj, na primer, imamo 6, ta 6 napišemo kot minus 4 plus 10. Se lahko zmeraj napravi to, ne? In torej, če napišemo tako, tukaj ta 2x minus 4 je prav odvod od imenovalca. In to ločimo na dva ulomka. In torej na dva integrala. En integral, v enem integralu, v števcu imamo prav odvod imenovalca. In torej, ta integral se bo rešil po tej formuli, enostavno naravni logaritem absolutne vrednosti od imenovalca. Tukaj namesto absolutne vrednosti sem dal samo eno krog oklepaj. Zakaj? Ker če ta imenovalec ima delta negativen, pomeni, da je predstavljeno parabolo, ki ne seče osi x. In ta parabola gleda navzgor, ker je enkrat x na drugo. Če gleda navzgor, ne seče osi x, pomeni, da je zmeraj pozitivna. Če bi gledala navzdol, bi bila zmeraj negativna. Vsekakor, ta je zmeraj pozitivna, torej ni treba dati absolutna vrednost. Sedaj enostavno krog oklepaj. Bom, in torej to znam zračunati, edina stvar, ki nam manjka, je, da zračunamo tale integral. In ko smo ga zračunali, smo končali. Sedaj računamo ta integral. Kakšno razliko ima s prejšnja? Prej smo imeli tukaj en polinom prve stopnje, tukaj imamo samo eno konstanto. Sedaj, ideja je ta, da tukaj ta imenovalec napišemo kot vso, ta imenovalec, ki ima negativen delta, napišemo kot vsoto dveh kvadratov. To se da zmeraj napraviti, potem na koncu povem zakaj. Ampak hočemo ga napisati vsoto dveh kvadratov. Ko naredimo vzamemo ta x na drugo minus 4, napravimo dopolnjevanje do popolnega kvadrata. Če pomislimo, nam manjka plus 4, ampak ga napravi tudi minus 4, ne, zato da je isto kot prej. In še ta 13 moramo dati zraven, ne. Torej, ti trije členi nam dajo en x minus 2 na drugo. In tukaj minus 4 plus 13 je plus 9. Ja, kot vidite, vsota dveh kvadratov se da zmeraj dobiti. In zdaj moramo razumeti, kam ciljamo, potem ko smo napisali vsoto teh dveh kvadratov. Mi hočemo rabiti to pravilo, ki smo ga videli. Integral, v imenovalcu imamo funkcijo na drugo plus ena in v števcu odvod od te funkcije. In to bo arctangens od funkcije. Torej, mi hočemo funkcija na drugo plus ena. Tukaj piše plus 9. In zato, da ta 9 postane ena, ta 9 izpostavimo tukaj. Izpostavimo ta 9 in tukaj, torej, ostane ena, ne? Sedaj, ker tukaj imam x minus 2 na drugo ulomljeno 9, ta 9 je 3 na drugo in torej dam vse skupaj, x minus 2 tretjin na drugo plus ena. Torej, imenovalec je te oblike, nam manjka še pogledati števec. Beh, v števcu imamo odvod od f. Koliko je odvod od te funkcije, ki je notri, je v na drugo. Je ta funkcija na drugo. Torej, ta x minus 2 tretjin, koliko je odvod? X minus 2 tretjin je isto kot ena tretjina x minus 2 tretjini. Torej, njen odvod je ena tretjina. Torej, mi hočemo, da tukaj se pojavi ena tretjina. Ampak ena tretjina, ki mora narediti krat 3, zato da pride ena. In tisti 3 ga peljemo pred integral.
Sedaj, to je prav točno te oblike, ki smo hoteli. Torej, ta integral je arctangens od kaj? Od funkcije, ki je tukaj, potem se jo da na drugo, ne? Torej, arctangens od x minus 2/3. In potem te faktorje imamo od spredaj tukaj in smo zračunali ta integral. In torej sedaj, ta začetni integral sem ga napisal, spet to. Ta prvega smo videli prej, da kako se zračuna enostavno. Ta drugi integral, zdaj ga damo. 10/3 arctangens od x minus 2/3. Potem tukaj je še ta faktor, ki se lahko pomnoži noter in smo dobili to rešitev, ne? Zmeni se, da doda plus konstanta na koncu. Sedaj, zadnja stvar, zakaj ta polinom druge stopnje, ki ima negativen delta, se lahko zmeri napiše kot vsoto dveh kvadratov. Ker, če ima negativen delta, bo imel kot ničli polinoma dve konjugirano kompleksni števili, a plus bi na minus bi. In torej, ta polinom med kompleksnimi števili lahko razstavimo, je koeficient od x na drugo, krat x minus tisti a plus bi in x minus tisti a minus bi. Tukaj sem že menil predznake. In potem, torej vidimo, da tukaj enostavno imamo x minus a v obeh primerih. Enkrat je minus bi, enkrat je plus bi. In sedaj, torej to imamo razliko, vsoto, to napišemo kot x minus a na drugo, minus b na drugo i na drugo. I na drugo je minus 1. Torej bo x minus a na drugo plus b na drugo. Torej izmeri vsota dveh kvadratov. Tako, prosim, všečkajte in upišite se. Hvala.